Proizvajalci morajo za učinkovitost kozmetičnih izdelkov, ki jo obljubljajo, imeti dokaze, vendar pa ni predpisano, kakšni naj bi ti dokazi bili. Lahko so to zgolj po literaturnih podatkih ugotovili, lahko so pač recimo dokazani učinki za posamezne učinkovine v laboratorijskih poskusih, naprimer na celičnih kulturah. Lahko pa so dokazi, to je pa najbolje, če jih imamo dobljene in vivo na ljudeh, s končno formulacijo. Učinkovitost kozmetično aktivnih sestavin pogosto vrednotimo in vitro na celičnih kulturah, vendar pa se moramo zavedati, da če je neka učinkovita na izoliranih celicah, to še ne pomeni, da bo enako učinkovita tudi po nanosu kozmetičnega izdelka na našo kožo. Ker možno je, da ni zmožna prodreti dovolj globoko v kožo ali pa naprimer imamo lahko težave tudi z njeno stabilnostjo. Če želimo ugotoviti, ali neka snov res deluje na kožo, je bistveno te učinke dokazati v ustrezno nadzorovanih raziskavah s placebom na ljudeh, ki so tudi primerno statistično ovrednotene. Ponavadi se uporablja placebo izdelke, ki so recimo enaki kot testni izdelki, vendar ne vsebujejo nekaterih recimo aktivnih učinkovin, katere želimo recimo preizkušati. In šele potem v bistvu, če so učinki večji kot tisti, ki smo jih dobili pri uporabi nekega placebo izdelka, takrat lahko potrdimo, da pač ta naš izdelek res deluje. Na Visoki šoli za storitve so na ta način raziskovali delovanje kreme proti staranju, ki je vsebovala aktivno snov, mešanico rastlinskih antioksidantov. Prostovoljke so si na polovico obraza 3 mesece nanašale testni izdelek, na drugo polovico obraza pa placebo izdelek, ki je bil enak po sestavi, vendar ni vseboval teh antioksidantov. In potem smo mi, preden so začele uporabljati, pomerili njihovo elastičnost, vlažnost kože, pH površine kože, debelino ustnice smo pomerili, gostoto kolagena v ustnici. Na to so meritve ponovili po 6 in 12 tednih uporabe kreme. Pri tej raziskavi recimo se je lepo pokazalo, da je ta testni izdelek skazoval regenerativne učinke, izboljšala se je gostota kolagena v dermisu, izboljšala se je potem posledično tudi elastičnost kože in ker smo izboljšali stanje ustnice, se je to odražalo tudi na površini kože, tako da so se gube omilile. Gostota ustnice se je v testni skupini izboljšala za 17,3%, elastičnost kože pa za 14,4%. Zelo razširjeno je tudi vrednotenje vpliva kozmetičnih izdelkov z pomočjo različnih aparatur, s katerimi vrednotimo vpliv izdelek na izbran parameter kože, kot je na primer njena navlaženost. Pri vrednotenju biomehanskih lastnosti kože, kot sta čvrstost in pa elastičnost, si lahko pomagamo na primer z kutometrom. To je aparat, pri katerem s pomočjo podtlaka kožo posrkamo v odprtino merilne sonde, ki je opremljena tudi z ustreznimi senzorji. In potem dejansko med samo meritvijo spremljamo, kako se koža upira deformaciji in po prenehanju obremenitve, kako se povrne nazaj v svoje osnovno stanje. Cikel obnove kože pri mladem človeku traja od 3 do 4 tedne, staranjem pa se še podaljšuje. Če torej želimo vedeti, ali neki izdelek vpliva na obnovo kože oziroma izboljša gostoto ustnice, je ponavadi treba počakati vsaj od 2 do 3 mesece. Za opazne učinke izdelkov na vlažnost kože pa sta dovolj že 2 tedna.